Današnja opozorilna stavka sindikatov javnega sektorja je omejila delovanje številnih javnih ustanov. Na shodu pred vladnim poslopjem se je 5 minut čez poldne zvrstilo več tisoč protestnikov. Vlado so opozarjali, da je z ločenimi dogovori zdravniki posegla v enoten plačni sistem. V primerjavi s tistim elitnimi skupinami, ki vlada ima za njih razumevanje, ne, sami veste, da ogromna večina javnih uslužbencev tega razumevanja ni deležna, zato je edini način, da opozorimo pravi na ta naš problem, je ta stavka javnega sektorja. Ne. Stavkali so v številnih sektorjih, delo je tam potekalo omejeno. Na upravnih enotah, centrih za socialno delo, finančni upravi in drugod so opravljali nujna dela, ostale zadeve pa so stranke morale preložiti na petek. Stranke bojo seveda na to, so preko sredstva javnega obveščanja že obveščene, prav tako bo jih tudi informatorji, sprejemniki, varnostniki na to opozarjali in pač odvisno od njihovih zahtev bojo tudi ustrezno uravnavali. A mnenja naših anketirancev so različna. Nekateri stavko podpirajo, spet drugi pa menijo, da s takšnimi potezami samo izsiljujejo. Ja, podpiram. Sigurno podpiram, ker si res zaslužijo te ljudje malo boljše plače, ne? Podpiram, jo, se prav ne gre, če ni dovolj nara, treba iti na cesto, da bo dovolj nara. Ne? Se pa ljudje ne morajo delati za to, da komaj da preživijo. Če dela vsaki dan, da vsaki dan vse od sebe, ne? Na koncu meseca morajo dati tudi delo, da radi vse od sebe. Absolutno podpiram stavko, tudi sam sem študent in če gledam z tega vidika, da imajo bolj izobraženi ljudje manjšo plačo kot nekateri manj izobraženi, se pa zdi to zelo slabo, tako da absolutno podpiram. Ne. Absolutno ne, ker je to samo izsiljevanje in od tega ne bo nič. Ne, jasno in glasno ne, absolutno ne. Naj se v miru pogovorijo, ne pa da hodijo na ceste pa vse zaprto. Pol bojo vsi začeli, po vrsti. Ne? Vsi. Če eden stavka, bo drugi, bo tretji, tako gre to naprej. Ne? Vsak hoče imeti več. Odkot bojo pa vzeli? Minister za javno upravo Boris Koprivnikar sicer ocenjuje stavko kot neupravičeno. Takšne stavke pa po zakonu niso dolžni plačati. Po shodu je predstavnike stavkovnega odbora sprejel predsednik državnega zbora Milan Brglez. Kako uspešna ali neuspešna bo stavka, pa bomo dejansko videli šele v prihodnjih dneh.